Dragi gledalci in gledalke, prav lepo pozdravljeni. Oglašam se iz čudovite Vipavske doline, saj je v sklopu niza predstavitev šol danes na vrsti Srednja šola Veno Pilon Ajdovščina, ki prav letos praznuje svojo 70. obletnico ustanovitve. Kot lahko sami vidite, je okolica urejena. Veliko je zelenja in dreves, blizu teče reka in pogled na okoliške hribe je prav zares všečen. Sedaj pa si skupaj oglejmo še notranjost in vzdušje na šoli. Živjo, oprosti, a te lahko malo zmotim? Lahko. Sklepam, da si dijakinja te šole. Ali bi mi lahko kaj več povedala o njej? Ja, lahko vas tudi popeljem noter. Prosim, ja, to bi bilo zelo prijazno. Oh, wow, odkud pa vsi ti pokali? Ja, to je pa z raznih športnih tekmovanj. V katerih disciplinah pa tekmujete? Ja, na naši šoli podpirajo vse športnike. Tiste, ki tekmujejo v ekipnih športih, naprimer košarka, rokomet, nogomet, odbojka, pa tudi druge športnike. In vsi športniki lahko zaprosimo za status športnika. In ne samo tu, drugi dijaki lahko tekmujejo v kakšnih drugih tekmovanjih ali pa v kakšnih natečajih, na drugih področjih, ne samo športnih. Učitelji so vam vedno na voljo? Ja, ponovadi to ni problem. Enkrat na teden imajo tudi uro namenjeno prav nam. In če prav res kriza, gremo do zbornice, potrkamo na vrata in če ni imeli ure, rešujemo težave kar sproti. O, dober dan, Neža. Kaj želiš? Dober dan. Pa tle je novina, ki je razkazava malo šulo. A, v redu. No, potem pa prijeten ogled še naprej. Hvala. O, Žijo, kje pa je vi? Ojla, delamo vloge iz Erasmusovih izmenjav. Kje ste tudi letos šli delat prakso v tujino? Ja, mi dva smo šla v Španijo, jaz sem bila na Portugalskem. Jaz sem bila v Litvi, jaz pa na Siciliji. In hudi jaz smo. To pa še mene zanima. A ste prav vsi dijaki odšli v tujino? Ne, sam tisti, ko smo tli, večina sošolci se je odločila, da bojo delali prakso kar doma. A so velike razlike med prakso v tujini in prakso v Sloveniji? Ja, v tujini so oni vrtci dosti bolj moderno opremljeni. Drugi pa poudarajo pomen gibanja na prostem in v naravi. Nekaterih pripravljajo na stop osnovno šolo. Drugi so pa bolj svobodni in imajo rajši prosto igro. Ampak mislim, da je lih tako dobro poskrbljeno v Sloveniji za otroke kot v tujini. Pa ste imeli poleg dela v vrtcu tudi kaj prostega časa? Ja, itak, zvečer smo lahko hodili ven. Ogledali smo si znamenitosti mest. Šli smo tudi na kako kavico, pa po nakupih. Ja, in utrinke teh ekskurzij si lahko gledate na našem YouTube kanalu in na našem Facebooku in Instagramu. Če česte, vas lahko zdaj popeljem v učilnico 19, tam ima li zdaj krožek videomontaže. To se pa tiče že mojega področja. Pojdiva. Dobar dan. Živjo, se upravičujete, vozim to delovno vzdušje. Ali ste pri vseh krožkih tako ustvarjalni? Ja, nekateri so bolj praktični, nekateri bolj ustvarjalni. Na naši šoli vsak najde nekaj zase. Lahko se pridružite fotografskemu krožku, dramskemu, kaj imamo še? Instrumentalno skupino, bralni klub. O, zdaj sem se spomnila. Prav bom eno knjigo za bralni klub. Kaj res ste z mano kar v knjižico pogledat, če tam? Seveda. Kar pejte. Lepa na govori. V knjižnici za mano vlada delovno vzdušje. Dijaki debatirajo o prebranih knjigah in pišijo nalogo. Učitelji zbirajo knjige za projekt Branje pod krošnjami, knjižničar pa zbira učbenike za učbeniški sklad. Med policami sem dobila tudi šolsko glasilo Izvir, v katerem vsako leto dijaki in profesori objavljajo svoje članke. Članke o aktualnem dogajanju pa si lahko preberete v lokalnem časopisu Latnik. Zdaj pa si grem še malo sama pogledati po šoli. A tukaj smučajo že po šoli? Živjo, živjo. Ali vaj lahko vpraša nekaj vprašanj? Vidim, da nosite smuči. Ali se bliža zimski športni dan? Ne. Naslednji teden imamo interesne dejavnosti. Radosti nas lepo. Za 4 dni gremo smučati na Pohorjah. 4 dni? Pa boste ves ta čas smučali?
Ne, ne, tam bomo tudi drsali, kvačkali, razvijali druge ročne spretnosti. Imeli bomo likovni krožek in še se bo kaj našlo. Jaz osebno pa se najbolj veselim sproščenega družbe s sošolci. Ja, moji sošolci imajo ravno pol glasbe, učijo se pesmice, ki potem igrajo v vrtcu. To pomeni, da vi, dijaki, pripravljate igrice za otroka v vrtcu. Seveda, vas zanima, kako to zgleda. Če vas tebe motira, seveda. Seveda, dajte, samo slučko odložimo in vas peljemo. Kaj za nama? Vsako leto četrtošolci pripravijo igrico, ki jo potem zaigrajo v vrtcu. Sami napišejo scenarij, izdelajo kulise in izberajo glasbo. Potrudijo se, pa da čim bolj motivirajo otroke. Pa vam pri tem pomagajo tudi učitelji? Ja, seveda, brez njih pa ne gre. Profesorica plesa nam pomaga pri izdelovanju koreografije, pri likovni vzgoji izdelamo kulise in profesorice glasbe nam pomagajo pri izbiri glasbe. Kako zanimivo! To pomeni, da nastane prava mala predstava za otroke. Profesorice slovenščine pa nam pomagajo, da je besedilo jezikovno ustrezno. Pa še katero sem verjetno pozabila omeniti. Kako zanimivo. Ali je to pri vas stalna praksa, da se predmeti med seboj povezujejo? Seveda, profesorji predmete med seboj povezujejo in vključujejo tehnologijo. No, pa stopimo še v glasbeno učilnico. Dobar dan. Se opravičujemo, ker motimo tako ubrano igranje. Ali vas muti, če vam postavimo nekaj vprašanj? Kaj vas pa zanima? Matjaž in Maša sta mi povedala, da so vaši dijaki zelo ustvarjalni. Kako vam jih uspe motivirati? Poglejte, v 4 letih, kar so pri nas, se spoznavajo z različnimi inštrumenti, od klavirja, kitare, kljunastih flavt, igrajo tudi na orfova glasbila. V tem času gotovo najdejo nekaj zase in so na tem uspešni. Kaj pa, če na primer dijaki, ki pridejo na srednjo šolo, še nikoli prej niso sedeli za klavirjem? No, prav za te dijake, ki so prvič in začnejo z nule, imamo krasno pripravljen individualni program, vsakemu posebej priredimo, posvetimo prav snov zanj in vsak na svojem področju lahko napreduje. Prav tako pa tudi tisti, ki so že prej igrali klavir, z njimi nadgrajujemo njihovo znanje po njihovih željah. Vaši dijaki veliko nastopajo. Kako pa jim pomagate premagati tremo? Predvsem izberemo tak program, ki je njim všeč in jim je tudi v izziv. Tako napredujejo na svojem področju in trema izgine, ko nastopajo pred svojimi vrstniki, pred starši, pred učitelji in je vsem v veliko veselje. Najlepša hvala. Malenkost. Ja, nasvidanje. O, pa ste bili že v plesni učilnici? Veliko se povezujemo tudi s plesom. Morda bi stopili še tja. Prav. No, če vas zanima, pa pojdimo, pa stopimo. Povedala, da vam pri pripravi igrice pomaga tudi profesorica likovne vzgoje. Ali bi si bilo mogoče ogledati tudi to učilnico? Ja, seveda, se to je tukaj zdraven. Dobar dan. Pozdravljeni, kaj naprej? Evo, to je naša profesorica likovne. Dobar dan. Dobar dan. Človek dobi občutek, kot da bi bil v kakšnem umetniškem ateljeju. Ja, sej smo. Smo v ateljeju, kjer dijaki likovno ustvarjajo. Na vseh področjih, se pravi v fotografiji, slikarstvo, kiparstvo, grafiki, celo se ukvarjajo s kostumografijo in scenografijo. Imate izdelke tudi, ki objavljajo? Objavljajo. Razstavljamo jih v avli šole ali pa recimo, če sodelujemo s pedagoškim programom Pilonove galerije, pač razstavljamo v Pilonovi. Smo pa tudi že v Vipavskem križu in pa v Lokarjevi galeriji. Najlepša hvala za informacije. Ni zakaj. O, veste, jaz sem pa zares lačen. Verjetno ste tudi vi lačni. Veš, da sem res.
No, pa potem stopite z mano še na topli obrok. Pa še jaz se vam pridružim. Veste, v naši kuhinji so zares pridni. Poleg dijakov na srednji šoli poskrbijo tudi za sosednje osnovne šole. Svojo reportažo zaključujem še s prvošolkama Saro in Lejlo, ki nam bosta kaj več povedali o kulturnem sprejemu prvošolcev. Ja, na naši šoli ni popisovanja fazano in drugih neprimerih oblik krščevanja. Naši razredniki so naredili razredni dan, da bi se bolje spoznali. Za marsikoga je prehod iz osnovne na srednjo šolo težak. Vse je potrebno več učenja, več truda in več samostojnega dela. Vendar kjer je volja, tam je pot. Kako pa si se ti navadila na novo okolje? Sprva me je bilo še kar strah, ampak ko sem spoznala nove sošolce, razumela več profesorje in doživela nepozaben krst, mi je bilo veliko lažje. V spomin smo pa dobili tudi tole rutko. Tako, drage gledalke in gledalci, vsak začetek ima svoj konec. Če vas delo v vrtcu veseli in ste se pripravljeni potruditi, vam bodo na šoli stopili naproti. In če bo jeseni prav ta šola postala vaš nov začetek, dobrodošli na srednji šoli Venopilon Ajdovščina. Do naslednjič pa, nasvidenje in srečno. Za vse bodoče dijake in dijakinje poročala Julija Čeru.